Pred približno 15 leti je Ford v Evropi prvič predstavil športnega terenca in točno to je bila Ford Kuga in zraven naju zdaj stoji že tretja oziroma še vedno tretja aktualna generacija Kuge. Pa tako, če malo pomislimo, kako je bil ta razvoj avtomobilov, mars kešen, ko prija nova generacija, ni nega hudega napredka, ali pa da bi rekel, da je oblikovno tukaj lepši, ampak pri Kugi je bila pa vsaka generacija le boljši in tale se mi zdi, da je pač tista na vrhu, z oblikovnega vidika ima res hude linije. Siguren ste opazili, da sem imela na testu že kar nekaj različnih Kug, prav teh tretjih generacij. To pa zato, ker grejo pri Fordu v koraku s časom in tudi pri pogonskih sklopih je tako. Na voljo imamo še vedno dizelski agregat, pa tudi bencinski agregat, pa še hibridenga, se pravi kombiniranega, elektrika in bencin. In na voljo imamo navadenega hibrida, pa tudi priključnega hibrida. Je pa tak, ti paketi opremi so se pa tudi precej nadgradila, ne, in že v bistvu ti osnovni, kar ni več li tukaj osnovna, da bite ful velik, imajo pa Titanium, Titanium X, ST-Line, ST-Line X, pa ST-Line s takim v bistvu bel grafitnim posebno izdaja. Tista bi bilo res fajn, če bi dobila na test. Pa imajo pa še vinjale, tako da tukaj imate res širok izbor, kaj vam pa še si lahko v bistvu peljete v paketih, ampak je že osnovna, Titanium, res bogato naložena. Če pa komu še ni to zadosti, je pa tudi na voljo še kar nekaj opreme za doplačilo posebej. No, zdaj pa tist, ki naj že skozi gleda, točno ve, kje bomo začeli. Primož. Sprednji del ima polne LED žaromete, ki so prilagodljivi in meni je tale dizajn pa tale ledice ima tukaj lepo linijo. Res so mi všeč. Pol ima LED meglenke, črno masko, pa tukaj zadaj, zdaj se crveno vidite, ampak ima tudi aktivno režo za zajem zraka, ki se te loputce odpirajo pa zapirajo. Čist po potrebi avta. Pa preden gremo naprej od teh luči, jaz moram res poudariti, pri Fordu so še zmero hranili malo tistega plesanja, po ovinkih luči lepo zavijajo, pa tudi delujejo na princip matričnih, tako da meni je zelo fajn po noč gledati, kako to vse skupaj deluje, da ni sam tisto statično LED svetenje, kakor je ponovat. Zdaj pa, tukaj imamo ST-Line platišča, 18-palčna, taka malo temnejša siva, pa seveda tudi pri ST-Line paketu imamo tele obrobe in pa tudi pri stran potem v barvi karoserije. A za tole loputo že povem, zakvaj je? Ja, dejane, tam ima kvad dizel. Lahko bi tako rekel, ampak v bistvu je še malo bolj čist kot dizel. No, zdaj ne bomo šli tja, ker to so res lahko globoke debate, ja ali pa ne. Pa v glavnem, tukaj ga lahko doma vštekate, tako kot vaš telefon, pa ga čez noč malo nafilate. Za bencin ima pa tam zadej. Ok, pa moja napaka, prej sem rekel tam, da je pač je za bencin na oni stran zadej, ampak je tukaj. Zdaj pa še malo stranskega profila, ima v bistvu črne obrobe stekel, črne strešne sani, črni glos stebričke. Pa še ena stvar mi je tukaj všeč pri Fordu, tule, kad preš vrata, spredna zadnja, nima veze, ima tale zaščita vrat. Se pravi, če ste nekaj na parkingu, ne, pa te lih malo skrbi, ni panike, tukaj je v bistvu taka mehka guma, ki pač zaščiti rup vrat. Mene tudi zakon. Sva pa oba mnenja, da v bistvu na zadnjem delu Kuga rabi malo posodobitve. V bistvu malo novejše tehnologije. Predvsem tele zadnje luči, zavorna luč pa smernik sta še vedno navadni žaranci, ki bi lahko že prešli na LED tehnologijo. Mi je pa zelo všeč tale zavorna luč, ki je pa v bistvu taka prozorna, ni rdeče barve in izgleda malo bolj sodobna. Potem seveda paket zatemnenih luči, pa tudi tele zadnji stebrički so v gloss črni barvi, tako da se ujemajo s celim avtom. Tukaj spodaj imamo tudi en del, ki je glos črn, pa seveda dva izpuha, oziroma dva izhoda izpuhov, ki sta ta prava. To pa še zmero hranjajo pri Fordu in kapo dol. Ne bomo zgubljali časa, na vrsti je prtlažnik in del njega v bistvu zasedata zdaj tudi dva kabla. Tale, ki ga dobite zraven, je v bistvu za domačo navadno vtičnico, on pa za Type 2, sprav zapolnjen na javnih polnilnicah, tam, kjer pač ni svojega kabla, tako da lahko tudi tako se znajdete. Pa res, da biš taka priročna tvorbca, nekaj, če pozabiš, kar iš v trgovino vrečka, daš ven, pa hriš s tem. Super ideja, jaz ne bi na to pomislil. Seveda, elektronsko odpiranje prtlažnika, spodaj lahko tudi vadite malo nogometa, pa ga tako odpirate. Prostornost, čist solidna, tako kot že iz vseh Kug do zdaj smo navajni. Spodaj pod tole pregrado je tudi ta prava rezervna guma, kar je tudi danes že redkost, ker se mi zdi, da vsi daje sem še tiste pumpce, ampak tudi to je na voljo. Zdaj pa po moje čas, da se pomaknemo not. Pri teh malo večjih SUV-jih, ki dekuham, je všeč, da ima zadaj res ogromno prostora. Tale ima dotično, ima v bistvu ST-Line paket opreme, ima črn strop, tako ima bolj športen, lih malo te vtesni. Dve lučki ima tukaj še, všeč mi je, da ima tudi pomična klop, se pravi tale. Pa še tale gre naprej. Pa imaš pa še naslonjalo, tukaj te lahko fejst udar po križu.
Pa še tu, tu moram pa res pohvaliti. Materiali na sedežih so res vrhunski, delno usnje, alkantara, pardeči šivi. Pač res športen pridih. Všeč mi je, da so materiali usklajeni tudi na vratnih oblogah, kjer najdemo lahko tole črno usnje pa kontrastne rdeče šive. Tukaj čez armaturko se razteza ena lepa letvica, ki je neka imitacija karbona, ampak lepo popestri notranjost. Drugače pa nasploh tak temen vibe. Vse je lepo v temni, malo bolj utesnjeni barvi, ampak da ga naredi malo bolj športnega. Odlagalnih površin je seveda kar nekaj. Tukaj v vratih bi si sicer želel, da bi počasi že malo blazinili tele žepke, zato da ne bi stvari toliko ropotale. Ampak tukaj imamo za eno malo višjo flaško, pa dva različna prostorčka za manjše malenkosti. Tukaj na sredini prostor za polnjenje telefona, seveda brezžično, pa potem še dva priklopa. Po novem je zdaj tudi USB-C. Tukaj imamo tri cup holderje. Tale ta srednji sicer še vedno ne vem, za kakšno pijačo je mišljen, ampak enkrat bomo sigurno ugotovili. Pa tale del tukaj mi je zelo všeč, ker ima tudi tole nedrsečo podlago, tako da kakšna denarnica lepo sede v ta del. Pa seveda tudi pod naslonom za roko je en predalček, pa še potem globje lahko spravite oziroma skrijete stvari. Sem pa šele zdaj ugotovil, da je tale del tudi takole malo pomičen naprej, tako da lih prav roka sede naprej, da lahko počiva tudi na menjalniku, kadar je pač to potrebno ali pa si zaželite. Tukaj spodaj najdemo tudi eno mrežo, ki lepo prime kakšne manjše predmete, da ne ropotajo med tem, ko se vi vozite. Zdaj pa po moje gremo pogledati še digitalne stvari. Kje ćemo začeti? Dajmo kar tukaj na vrh. Tukaj imamo head-up display, se pravi tole projekcijsko okence. Tukaj vam prikazuje podatke od vožnje, od radarskega tempomata, hitrost, omejitve. Lahko si pa tudi seveda nastavljate s pomočjo tega gumba tukaj spodaj. Potem pa stvar, ki jo pri Fordu res pozdravljam, je tale digitalen zaslon za voznika, se pravi, števci niso več v analogni obliki. Sam stil se prilagaja glede na izbiro voznih profilov in kar sem ugotovil zdaj skozi čas, ko sem jo spoznaval, je, da če ga date recimo v sport, pa imate priklopljen radarski tempomat, vam tukaj spodaj prikaže avto, ki je pred vami v obliki Mustanga. Če date v offroad v obliki Raptorja, in tako naprej. V glavnem, tukaj so vse pomembne informacije od porabe energije, se pravi, kater motor uporabljate, ali je to elektro, ali je to tist navaden, koliko kjerga, se pravi, doseg bencinski, doseg električni, izbirnik prestav, temperatura, kilometri in take stvari. V glavnem, vse tist pomembno, kar more biti. Pa je pa tukaj seveda še sinkov sistem. Tudi ta, če smo iskreni, bi rabil že kakšno posodobitev, meni so res všeč tisti, ki prihajajo zdaj, ki so pokončni, ampak imate vse tiste stvari, ki jih rabite, tudi Apple CarPlay pa Android Auto. Je pa ena stvar, ki mi je izjemno všeč, ta avto je opremljen z Bang & Olufsen zvočnim sistemom in po novem, za tiste, ki ne vemo, kva delamo z nastavitvami, so dodali tukaj možnost izbire glede na vaše počutje oziroma glede na vaše potrebe, kaj poslušate, se pravi, lahko imate podcast, party, lounge ali pa pač custom, če veste, kaj delate. In potem lahko to ozvočenje prilagodite tistemu, čemur poslušate, tako da pač zveni najboljš možen. Je pa tudi opremljen z akustičnim sprednjim steklom, kar pa še malo doda, da je sama kabina bolj tiha, pa da pride ozvočenje bolj do izraza. Če mi kdo reče Ford, jaz že kar avtomatsko rečem zimski paket. Zakaj? Zato, ker ga ima čisto vsak, pa ker je vrhunski. Ogreva na vetrobransko steklo, ogreva na sedeža in ogreva na volan. To pač more biti v vsakem Fordu. Zdaj, ne me za besedo držati, ampak meni se zdi, da so tudi tale del mečkem preuredili. Zdaj sta te dva izbirnika za temperaturo v bistvu samo še vrtljiva gumba, pa tukaj, če pritisnete, prižgete, pa ugasnete. Temperatura se pa prikazuje na glavnem zaslonu. Tukaj imamo seveda pa tudi tale v krogu izbirnik prestav oziroma za naprej, za nazaj, pa za park in to je to, pa seveda električno ročno zavoro, pa auto hold sistem. Tukaj imamo pa še tele tipke za izbiranje voznih profilov, za nastavitve head-up displeja, za samodejno parkiranje, za izbiro voznih profilov za pogonski sklop, se pravi, da preklapljate med različnimi načini, to bo malo kasneje povedala, pa seveda še za izklop park senzorjev, če se pripeljete kam do zidu, pa imate še kakšen opravek v avto, to pa kar piska pa piska, s tem lahko ugasnete. Zdaj pa zadnji cajt, da se tudi zapeljava stale koha, pa malo več prijava številkah, ki prej niti nisva. Se pravi, pod pokrovom se skriva 2,5-litrski hibridni Duratec motor, to pomeni, da ima benzinski, pa še elektromotor in skupno oziroma nazivna moč teh dveh skupaj 225 konjskih moči, kar je kar taka lepa številka. Manj še lih malo več prevoza s tem avtom, prav da je do vseh baterije tam nekje do 60 km, kar v bistvu je kar dobra številka. Ta ti najbolj prav pride oziroma, da voziš na elektromotor v kakšnih mestih,
kjer imaš veliko tega nastavljanja, parkiranja, manevriranja, tam je pač poraba pol s tem nula. Prednost tega avta je tudi tale, da pač lahko v bistvu z zaviranjem polniš baterijo, pa tudi sam bencinski motor polni baterijo, kadar pač tu sam zbereš, ja. Je pa še ena stvar zdaj, tale je priključni hibrid, to pomeni, da ga vi polnite doma, oziroma na teh električnih polnilnicah. Neka največja nazivna moč polnjenja je dan 3,5 kW, tako da je v bistvu najbolj oziroma po uporabniških izkušnjah najbolj priporočljiv oziroma najbolj fajn je ta zakišnja, ta domača čez noč polnjenja, se ti v bistvu na file. Pri Fordu smo navajeni, da so njihovi avti res dinamični, res tudi najbolj športno nastrojeni. In tale ST-Line je sigurno bolj dinamična, lih ima bolj tak športen pedigre kot navadna. Je pa res, da ta dotični model priključni hibrid zaradi same teže baterije in elektromotorja lih malo trpi na dinamičnosti, ampak morate pa vzeti v račun oziroma morate imeti v glavo, da tu ni športen avto, da ste ne boste dirkali, se ne boste prehanjali po ovinkih, tu pač ni Puma ST. Če hočete pa nekaj taha, pa zberite Puma ST. Je pa prekuhit ful labor poskrbljen za sama varnost oziroma za vse te asistenčne sisteme, ima prilagodljiv radarski tempomat, ima lane assist, ima blind spot, se pravi za mrtvi kot, pa imaš lane guidance, se pravi, da ti v bistvu drži vozilo, da ti drži avto na sredini voznega pasu. Tako, to res prav pride. Pa se pravi, itak, Andrašič pride, ima pač senzorje, pa kamera spide zadaj, kaj ti prav pride v kakšnih bel takih zanimivih parkirnih situacijah. Na splošno lahko tehnem črta, da je pač kuha res dobro založena, ima velik nabor oziroma izbor dodatne opreme, tako da jaz mislim, da tukaj na boste nečkaj taha pogrešil. Edina stvar, kar pri tem hibridu mogoče rab malenkost dodelave, je poraba električne energije v določenih momentih. Ta avto se v bistvu lahko izključeno na elektriko pere do kar visoke hitrosti, kar pa pomeni, da na avtocesti ta doseg kar dobro požira. Zdaj, če bi to delali mogoče nekje do 60-70 na uro izključeno na elektriko, pa bi pol v bistvu samo pomagali, se mi zdi, da bi lahko ta range bil še boljši, ker recimo jaz sem se pelal iz Logatca do Obale s polno baterijo in praktično do Obale je elektrike zmanjkal. Je pa res, da sem se večino časa tudi na avtocesti vozil izključeno na elektriko, čeprav sem imel vklopljen hibriden način, se pravi nekako, da avto sam odloča, kaj bo uporabil v kakšnem momentu. Ampak ok, sej, tudi dol greste na kavico, zdaj je že toliko polnilnic na naši Obali, da ga pač enostavno preštekate, pa imate tudi za nazaj fajn porabo, v primeru, da pa ne, se pa pač vozite večinoma na bencin. Je pa tudi tako, da ko pride števc za elektriko na nulo, to še vedno ne pomeni, da ste vi čist brez elektrike, še vedno za vožnjo vzvratno, pa mogoče za kakšno prestavljanje po parkirišču ali pa speljevanje, še vedno je tukaj dost neke zaloge električne, ki vam pač dovoljuje vožnjo samo na elektriko takrat. Se pa seveda tudi sama fila z bremzanjem, z motorjem in tako naprej, tako da brez ne boste ostali nikoli, se mi pa zdi, da bi lahko ta management bil mogoče malenkost boljši. Jaz bi pa res pohvalil, koliko je ta avto udoben, pa tih, pač ja, ok, se razumem, elektrika, naredite svoje, pa preglednost in jaz se res počutim spočito, pač ta visok sedalni položaj, tudi če res zakao, lih ima bolj športen tak SUV, ne, od Forda ST-Line, res je udoben. Ja, praktično čist vsakič, ko sva prišla v Kugo, sva bila oba kar malo tako, super je. Wow, ja. Kljub svojim letom Kuga še zmer ostaja en tak resen družinski mesten terenec, ampak resen pa tudi zato, ker v določenih kombinacijah še vedno lahko dobite štirkolesni pogon, tako da ni samo šminka pa ni samo za hec. Ampak je pa tudi tale elektrifikacija oziroma te razne kombinacije so res dobra možnost, so res dobra alternativa in za marsikoga tudi malo bolj uporabna in malo bolj ekonomična opcija. Sicer se nama dozdeva, kaj se dohaja s kuho, ampak mi dva srčno upava, da to ni zadnja različica kuhe, ki bi mi dva dobila na test. Res je vrhunski avto, kar pač ponuja. Ampak čist na konc, pa pejmo pogledati še en razgled. Pritema z nami.